Britanski parlament je potrdil zakon o premeščanju prosilcev za azil v Ruando, s katerim želijo zmanjšati predvsem število migrantov, ki se na obali Francije ukrcajo na čoln in prečkajo Rokavski preliv. Trenutna vlada pred prihajajočimi volitvami kot enega glavnih ciljev namreč že nekaj časa izpostavlja omejevanje nezakonitih vstopov v državo. Resnica je, da potrebujemo inovativne rešitve za reševanje globalne migracijske krize, da bi onemogočili poslovni model tolp, ki tihotapijo ljudi in da bi rešili življenja. To pomeni, da se moramo lotiti sistematičnega odvračanja. Edini način, da ustavimo čolne, je, da odpravimo to, kar ljudi spodbuja, da pridejo sem. Moramo jasno pokazati, da če pridete sem nezakonito, ne boste mogli ostati. S to politiko bomo dosegli prav to. Glede na načrte britanske vlade bodo prosilci za azil, ki v državo prispejo brez dokumentov, poslani v Ruando, kjer bodo preučili njihove prošnje za azil in jim v primeru odobritve omogočili bivanje v Ruandi. Britanski premier Rishi Sunak ocenjuje, da bi se deportacije lahko začele že čez 10 ali 12 tednov. Tokrat podpiram vlado, dal bi jim svoj glas. Obsojam opozicijo, ki predlogu nasprotuje, ne da bi sama ponudila drugo rešitev. Ruandska vlada je izjavila, da je zadovoljna s sprejetjem zakona. Mnoge organizacije za človekove pravice so medtem zaskrbljene, saj se sprašujejo, ali je Ruanda resnično varna država in ali bo sprejetje zakona imelo dolgoročne posledice tudi za druge dele sveta. Drugi med tem opozarjajo še na visoke stroške povezane z deportacijami. Združeno kraljestvo je Ruandi do konca leta 2023 nakazalo že 240 milijonov funtov. Ta nova zakonodaja resno ovira pravno državo v Združenem kraljestvu in predstavlja nevaren precedens na svetovni ravni. Za zaščito človekovih pravic in dostojanstva beguncev in migrantov, ki iščejo zaščito, je ključnega pomena, da bodo vse odstranitve iz Združenega kraljestva izvedene po oceni njihovih posebnih individualnih okoliščin ter v strogem skladu z mednarodnim pravom o človekovih pravicah in begunske zakonodaje. Podatki sicer kažejo, da je bilo v Združenem kraljestvu leta 2023 vloženih več kot 67 tisoč prošenj za azil, z majhnimi čolni pa se je na otok pripeljalo več kot 29 tisoč migrantov.